Stavim, da nihče tu od vas ne ve, kaj je to razmetovalnik silaže. Stavim, da vas je mogoče, če je to nihče, ali pa da je izredno malo, ki bi vedelo, kaj je to sama travna silaža. Kaj je to, ne? To je nam neznano, ne? Tole je ta travna silaža. Kaj je to? To je srednje suha, neposušena trava, ki lahko konzerviramo na različne načine. Eden izmed načinov je pa ta, da jo konzerviramo takšen silos, mi rečemo silos, dve steni. In to travno silažo je pač potrebno lepo razgrniti na enakomerno površino in potem potlačiti ter konzervirati. Potlačena in razgrnjena mora biti pa enakomerno, da potem ne pride do kakšnega kvarjenja ali plesnenja same zadeve. No, to je pa razmetovalnik silaže. Če to zadevo združimo, prvo in drugo sliko, razmetovalnik in samo travno silažo, pa nastale takšna slikca. Silos je isti kot prej, travna silaža je že potlačena in razgrnjena enakomerno površino. Da pa do tega pridemo, pa traja takšen postopek. Tu zdaj vidimo nekaj slik. No, pa začnimo z delom. Tukaj lahko vidimo moj že izdelan razmetovalnik silaže, katerega glavna naloga je, kot sem že rekel, samo travno maso oziroma kup razgrniti na levo in desno stran ob steno. Zdaj vidimo, ne, da se zadeva dela, malce rabi časa. Da bi to naredili na roke, traja približno zagotovo od 15 do 20 minut in 3 čvrsti bože, da bi to naredili. No, in če primerjamo čas za mojim razmetovalnikom, lahko to upravimo v zagotovo 5 minut. Če bi to naredili samo enkrat, 3 može, to ne bi bilo problem. Ker bo potrebno to delati 2 dni skupaj, te pa že roke recimo kar pošteno bolijo in ležeš v posteljo. Nikoli več. No, sedaj vidimo še zadnji na video, kako se pač to že drugi prehod. Tukaj samo še kako se razgrne ob steno in v 3 prehodih je stvar zagotovo končana. Torej, kot sem že omenil, naredil sem razmetovalnik silaže, naredil svoj pogon. V preteklem šolskem letu sem še bil kot dijak srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije v Celju, kjer je bilo potrebno narediti kot zaključno nalogo en izdelek, s katerim bom pridobil eno izmed zaključnih ocen. Kaj narediti? Naredil bom projektno nalogo, ker sem doma iz kmetije, sem želel takšno stvar narediti, prekopiral bom že obstoječi izdelek. To se da, to ni težko, meni bo uspelo. Ampak jaz prijavim projektno nalogo naslov, bilo je potrebno narediti do konca šolskega leta. V redu, ni problema. Stvar se ne premika, čas teče, nakar pa le pride čas, ko je bilo potrebno, že bilo, ja, bi bilo pa fajn, ko bi kaj naredil. In takšna je že obstoječa naprava, ki obstaja na tržišču. Pokličem jaz generalnega zastopnika, da bi kupil pogonski del same zadeve. Se pogovarjamo po telefonu, koliko pa to stane pogonski del? Pa reče, ja, 2500 evrov. Jaz tako pogledam, za mene, to je malo veliko. To potem isto, če še prišteje moje delo in ves material, ko da to zadevo samo kupim. Na kar pa sem bil le prisiljen razmišljati, zagotovo se da nekaj narediti cenejše, enostavnejše, tudi bolj zmogljivo, kot pa že obstaja na tržišču. No in tako po dolgem mišljenju, tuhtenju, posvetovanju z bratom Darkom, s stricom Silvom, mi se odločimo, da to stvar, ta pogon lahko poganja tale majhna zadevica, ki jo vidimo tule gor. Samo takle majhna je. Pravimo je hidromotor, ampak je zelo zverinska zadeva. Nadomesti pa lahko izredno velik sam reduktorski pogon. Tako, potrebno je bilo zadevo samo zmodelirati. Začel sem modelirati za samim januarjem. In ko sem jaz v šoli mojemu mentorju Romanu Zupancu predstavil, kakšen je moj plan dela in je opazil moj trud in kam se stvar razvija, je pa mojo projektno nalogo predstavil raziskovalno.
Takrat pa se je čas za oddajo raziskovalne naloge spremenil v 13. april. To je bila pa sreda. Ja, datum je zanimivo. V glavnem, treba je bilo zmodelirati in jaz sem imel, da sem prišel do takšne zadeve, sem potreboval do 23. februarja. Vsako noč, izgledalo je takole, ob računalniku, 4 dni, da sem lahko ostal buden. No, in ko sem že imel jaz tisto že obstoječo sliko, pa sem šel do strica Silva, mojstra, sem rekel, tole bi pa mi izdelali, ne, če bi šlo. Pa reče, ja, Jure, takle pa to ne bo šlo. Ideja je konstrukcijsko zelo težko dosegljivo izvedljiva, tako da bi bila obdelava sama predraga. Kaj pa zdaj, spet 2 meseca modeliranja, groza. Pa potem spet premišljujemo in dokončno zmodeliram takšno idejo. Idejo imamo, super, stvar je potrebno narediti. Najamemo delavnico, pomaga mi brat Darko, pomaga mi stric Silo, stric Poldi in gremo. Za tole narediti je potrebno za mene veliko znanja, saj je bilo treba uporabljati veliko tehnologij in takole, na primer, že zgledali med izdelavo v delavnici, je podobno kot na prejšnji sliki, ko je bilo zmodelirano. Takole sem se pa soočal samim delom. Torej je bilo veliko struženja, varjenja, mnogo sem se naučil, vsaj veliko nisem znal. Pač spet po noči, ne, kaj pa druga, Red Bull. In rekel sem, 13. april, sreda, tole je bil pa nedelja pred sreda. Zanimivo. Nam bo uspel, mislim, da slika ne kaže kaj dobro, ampak k sreči, potem so bili 3 noči, dela še zraven, plus cel dan, da je pa nastalo sredi zjutraj tale slika. Sredi zjutraj, potem popovdne odpeljemo na zagovor raziskovalne naloge v Celje. Bil sem najvišje ocenjen, potem pot me je vodila, sem bil tudi povabljen na državno tekmovanje mladih raziskovalcev, kjer sem spet pobral 1. mesto. Tam so opazili moje delo, me povabili na 17. festival znanosti v Cankarjev dom, kar pa me tudi pripeljalo sem na TEDx. Zagotovo med samo izdelavo, med modeliranjem sem bil kritika, to se zagotovo ne da narediti, to ni mogoče, ampak zagotovo se da, vse zmoremo, vse nisem bil sam, imel sem pomoč, tako mentorja Romana Zupanca, kot tudi brata Darka. In na koncu nam je le uspelo, da je v sredo zjutraj nastala takšna fotografija. Na koncu pa moj pogled prihodnost želim, zagotovo še želim, da bi nekoč tale izdelek ugledal luč v sam industrijski proizvodnji. Sam pa želim kot nek razvojni se postaviti v luči nekega razvojnega agenta oziroma kot biti v produkti v sami industrializaciji, kjer se inovira same zadeve. Tako da upam, da mi pa to uspelo. To so pa moje ambicije. Zagotovo pa je povzetek tak, da nič ni nemogoče in vse se da narediti do datuma. Ni problema.